V
pravni državi morajo biti zakoni objavljeni, veljati za vse in veljati praviloma za primere nastale po veljavitvi. Morajo pa biti tudi jasni, brez nasprotij, ne smejo zapovedovati nemogočega in biti morajo razumno stalni. Torej, zakaj se nam je vse to zgodilo? Se še spomnite samoupravljanja in lagodnega preteklega časa, od katerega smo se naučili urejati državo prostorsko. To pomeni, da pri nas temelj za sprejem zakona ni neurejeno razmerje, ampak ideja, kaj bi bilo dobro. Gre za eksperiment z idejami in za take odnose. Če bo delovalo, bo, če ne bo, bomo popravljali in spremljali. In tako je nam sami zakonom podobno recitaciji posameznih zamislih in zdaj, ter zanjavljali zamisli različnih novijev. Namesto, da bi posvetili čas popravljanju dejanskega stanja in da bi nas pri tem vodili fakti, ne pa parcialne zamisli in ideje. Nepriznavanje avtoritet je tesno povezano za nepriznavanje stojnosti institucija, ki so utemeljene zakonodaje. Naš problem niso politične stranke, ki naj bi ne opravljali svojega dela. Naš problem je nepriznavanje avtoritet. Po volitvah postavimo vlado in damo mandat za ukrepanje in ko ta res vzame svoje delo in začne vrejati stvari, torej ko izvaja tisto, za kar je postavljena in za kar je pristojna, se je to poskušalo odložiti. Tisti, ki to rušijo, ne gre za urejenost in jasno strukturi. Želijo anarhijo. Za anarhijo in anomijo pa vedno, kako nevarnostna in pamjeta. Ob analizi aktualnega dogajanja lahko z vso gotovostjo ugotovimo, kdaj je politična kriza, ki je odraz razumeti, ki jo opisujem, dobila krizo. Nastala je takrat, ko so reforme, ki jih pripravlja vlada, postale dejstvo. Ko je postalo jasno, da se bodo stvari uredile, ko je postalo jasno, da zadeve ne bodo šle po poti anarhije, da se bo preverjalo možnost zaravnanja. Tudi medijsko odprto poudarjanje trditev o skorumpiranosti vseh v politiki in javnem življenju lahko pripelje le moralizirani. Vsi pravdajo, vsi so skrivljeni. Pa to ni res. Niso vsi skrivljeni. Ne pravdajo vsi. V javnem življenju politiki so ljudje, ki so svojim delom pokazali, da delajo v interesu naših skupnosti. Ob vsem tem pa se ti isti, ki vse vprej govorijo o korumpiranosti nekaterih, ne ukvarjajo z našim resničnim problemom. Z intelektualno nepoštenostjo, kot tisti, ki se imajo za intelektualce, ne priznavajo dejstev in delujejo kot navadni navijači, kot ti isti ne opozarjajo na mentalno skorumpiranost, ki je hujša kot tiste določene za kazenske zakonike. Ne skrbi pišmeuhovstvo, neumnost, spolitiziranost, neupoštevanje pravil logike, ne skrbijo jih tudi propagande, ki dovolj dobrim ustrajanjem preopirajo prosa. Kar se pa demonstracije, je to pravica ljudi, temu ne oporeka. Če pa sporočili tem demonstracijam prisluhnemo, pa me nišče ne bo prepričal, da gre za klic pravni in urejeni državi. Gre za neokulturiran klic anarhiji. Obešanje ljud z obrazi znanih ljudi, zastraševanje s pohodi po domovih ljudi, zahteva po spremembah na cesti in mimo volitev, ne predstavljajo nek upravni državi. Zažiganje radarja na ene konce države nosi sporočilo. Pustite nas, da vodimo, po celem z ljudi. Samovoljno odločitev na drugem koncu države, da mesto redarstvo v neki določeni situaciji prekrškarjev ne bo kaznovalo. In to potem, ko je to isto redarstvo v drugi situaciji, ljudje poživajo kazni za svoje dve stare prekrške,
programi in ocenil probleme slovenskega pravosodja ter cepo postavljeno predalo. Povedal je, da ni prišlo do nekakšnih sprememb pri mentaliteti slovenskih sodnikov, ki se ukvarjajo s šimkanjem svojih privilegijev in pravil, da je na Sloveniji na 50% več sodnikov na prebivalce kot iz Nemčija, da slovenski sodniki naredijo manj kot nemški, da imajo